vseh rečenoste, za korak ali pa smo za korak kar že z otvoritvijo, kar v teh mesecih ponovat sicer ni običaj, ampak glede na to, da je tako lušno vreme, zakaj tudi to ne bi nadili. Ona je poleg vseh vas, krajanke, spoštovane krajanke in krajani, predsednik krajanske skupnosti, član občinskega sveta, še posebej pozdravljam tudi svoje sodelavce iz občinske uprave in pa seveda predstavnike izvajalca, gospoda Hovnica in podjetja Tomgrad in pa podizvajalca Peor, gospoda Petelinška, predstavnika nadzora, to je podjetje Kins DOO, gospoda Mernika in pa gospoda direktorja javnega komunalnega podjetja, ki bo, upam, da čim manjkrat tukaj v funkciji z kakšnimi mašinerijami. Ne? Ker to se nam že večkrat dogaja, da tam, ko na novo zalijemo, pa se hitro pojavi en defekt, pa odpiramo cesto, to v mene moram priznati, ker fejs boli. To se je ta teden nadil tukaj dalj na naši, da ti ta glavni, kjer smo lansko transportirali, letos imamo pa že zdaj na tako fajno flikco bomo imeli bar. Ampak, ne glede na to, to se dogaja, to treba narediti, tako da jaz upam, da vam bo tale cesta in pa seveda kanalizacija dobro služila. Jaz upam, da jo bom vsaj jaz preživel. Jaz ne bi rad videl še enkrat tukaj, da bomo tole flikali. Se pravi, v naslednjih 30 let tu nekje pričakujem še, bi bilo dobro, da to zdrži. Se prva je zdržala 30 let, to bo pa tudi. Mislim, da bo pa predstavnik nadzora potem povedal, če bo temu tako ali ne. Evo, on zatrjuje. Jaz verjetno ne bom več 30 let, ampak bo. Recimo, tu nekje smo, ne, tako da malo za šalo, malo za res. No, še mogoče par parametrov tej zadevi. Osnovnem projektu je seveda bila mišljena kanalizacija, ki je, spravi ta kanalizacija zgodne lokare, ene izmed štirih projektov ali pa odsekov, ki sestavljajo projekt izgradnje druge faze kanalizacijskega omrežja v občini Šentjur. Kompletna zadeva se je financirala v 85% iz evropskih sredstev. Kompletna vrednost projekta oziroma vseh teh štirih odsekov skupaj pa je cirka 900 tisoč evrov. No, tukaj pa, kot je bilo že rečeno, vse je poleg kanalizacije, se pravi, ki sodi v tako imenovan ukrep odvajanja in čiščenja odpadnih voda, uredilo tudi cestišče v dolžini 490 metrov oziroma slabih 600 metrov, tako je rekel predsednik. No, sama kanalizacija pa 594 metrov. Zrame tudi še 179 metrov meteorne kanalizacije. Potem je bilo urejeno tudi, se pravi, vodovod, obnovljen je bil vodovod in pa, kot vidite, tudi dejansko so zgrajene mulde, tako da mislim, da je zadeva res celovito urejena, kar moram priznati, da sem zelo vesel, da tam, ko enkrat začnemo pač zadeve odpirati, da jih poskušamo celovito urediti. Tako da krajanke in krajane potem rešimo tistih nevšečnosti, ki so seveda sestavni del, bom rekel, takšne izdelave, tako da jaz bi se vam zahvalil tudi za vašo potrpežljivost in pa tudi za razumevanje ter za prispevke, ki ste jih dejansko dali tudi tukaj noter. No, kar se tiče finančne konstrukcije, cela zadeva tuto kompleto, kot se temu reče, je ta odsek težek 139 tisoč evrov, od tega 91 tisoč evrov kanalizacija. 38 tisoč evrov je dejansko cesta in pa 10 tisoč je bila vredna nekako obnova tega vodovoda, 8 tisoč evrov pa je bil prispevek vas in krajevne skupnosti, tako da se vam za to najlepše zahvaljujem in vam seveda želim, da bi to seveda služilo svojemu namenu in da bi bila zadeva varna.